Ruda Patona, šmarničarja in turbo filozofa. Rude, kaj? Jaz bi imel akvari. Ja, zakaj to, no? Ribice bi imel notri, pa alge. Kake ribice? Krope, amure, roke, pa vse, pa to, pa papironje, pa alge, pa kaj? Pa morskega koničko? Ne. Ja, kaj pa te? Eno zeleno ribico, modro ribico, pa eno zlato ribico. Zlato ribico, za želje imaš to, ne? Ja, da bi lahko imel tri želje. Ja, vidiš, to na teba ne rabiš akvarija, ti. Ne? Ja, ti rabiš najprej zlato ribico. Zakaj? Ja, da si boš lahko za akvari zaželel, ker ti ga jaz ne kupu. Ruda Patona. Življenje ni cvetlična greda. Življenje je zorana jiva.